Jaz predlagam, da zdaj podelimo še seveda nagrade za uspešno delo. Imamo kar nekaj nagrad za podeliti, tako da jaz predlagam, da začnemo tako, da bomo začeli na enem prav posebnem mestu in sicer, ker imamo tukaj tudi cel kup poslovnih sekretark, bi jaz seveda povabil, da se mi tukaj pridruži, ker je pošta že dolgo let in je naš poslovni partner, Mateja Rose, ne vem, Rose ali Rose? Rose kot vino, ja. Mateja Rose kot vino in bo seveda predstavila svojo kandidatko, oziroma kandidatko iz Pošte Slovenije, Emi Danko, ki prejme, mi podelimo dve nagrade, poslovna sekretarka leta in seveda prejme to nagrado. Tako dajmo en aplauz, seveda, za Emi. Številu, pa seveda lepo zdrav tudi v imenu celotne Pošte Slovenije, ki smo že kar dolgoletni partner te konference. Ne? Skratka, draga Emi, edina pot, da delaš dobro, je ta, da to, kar delaš, delaš z ljubeznjo. In draga Emi, zate to zagotovo velja. Saj že več kot 18 let uspešno vodiš vsa tajniška dela, celotno administracijo in tudi vsa ostala dela, ki jih v Poštno-logističnem centru v Ljubljani nikoli ne zmanjka. Je pa res, da je poštno-logistični center, ne, bom rekla, ena specifično okolje v našem velikem sistemu Pošte Slovenije. In ne le to, da si odlična delavka, si res topla, srčna oseba in vedno pripravljena pomagati, vedno pripravljena priskočiti na pomoč in vedno rada deliš svoja znanja med nami. Zato, draga Emi, izjemno sem ponosna, izjemno smo ponosni, da si del nas, da ti uspeva svojo notranjo lepoto deliti in si tako en tak sonček, ki za svojimi žarki deliš med nas veselje, smeh. Okrog nje je zmeraj akcija, ne? Tu ni dolg časja, to je vedno se kaj dogaja. In zato, Emi, ostani še naprej takšna, predvsem pa izkoristi vsak trenutek, res ga izkoristi, bodi zadovoljna sama sabo, nikoli ne obžaluj in predvsem bodi vedno najboljša verzija sama sebe. Za vse to in za še marsikaj, en velik in iskren hvala. Radi te imamo. Hvala lepa. Evo, tukaj je ta simpatičen, malo smo stisnili, se upravičujem, ki malo božuje, ta simpatičen pokajček zaslužen, tako da iskrene čestitke. Ja, boš kakšne stavke napovedala, mislim, vseeno tukaj imaš vse kup publike,